lepo pozdravljeni. Prvo na tej strani, ki vas gledam, dobrodošli pri nas, v Zoski knjižnici. Seveda pa najljubše, kar je, da je lahko kakšna razlika, ne, ali je dobra ali ne. Zdrav z vas, pater, da ste prišli, da ste si vzeli čas. Ker vem, kako ste zaposleni, ko smo se vas trudili povabiti in kje. In vem že takrat prvič, ko ste bili pri nas. In to je dobro, to je dober znak. Kaj recimo tema? Tako, tak da me veseli, da ste si vzeli čas, da ste podelili vaše razmišljanje. Podelili ste ga na malo bolj dolgoročni in širši način, torej zapisan v knjigi, kar doseže veliko več. Tako, ko ste pa zdaj še v živo podkrepili tisto, kar je, vem, da je na razpolago knjiga. Mi smo vas zaprosili, da daste knjige ven, ker gotovo vem, da je knjiga knjižnica, moramo kakšno vzeti. Da boste že povedali na koncu, kako je na razpolago, da kdo vzame. Ampak, ko vam govorila, da predvsem vi, o tem, kaj ste zapisali v knjigi. Tako samo rečem, da v naši knjižnici imamo nekaj vaših knjig, ampak ko sem prebiral, to zdaj zadnjo vašo, lahko res rečem, da vsakič, ko sem se pogovarjal z nekom, sem zdaj, da sem pa nekaj resnično razjezilo. In zato vem, da ste človek načel, da ste odločni, da stojite za tistim, kar govorite, da to je zdaj moj subjektivno občutek, da se ne moti in da imate veliko širino. In danes se pogovarjam z enim vašim prijateljem, da ste veliko večji od tistega, kjer ste ali pa kam ste in se ne pustite ujeti. In me to zelo veseli, je spoštovanje vredno, ampak lahko dodam, da potem, ko sem malo natančneje bral, ne, glede tega, da vas je nekaj močno razjezilo, ste napisali v pred uvodo, ne, če vas zanese v jezo in je ne nadgradite in se iz nje ne osvobodite, odložite knjigo, ker ste skrenili v napačno smer. Tako. Tak da, se zdi, da sem proti slovju samo vzpomenil. Ja, pa no, tako. In da mogoče je to zdaj en tak uvod in še mogoče uvodna ena misel, da veliko ljudi lahko na nek način jeznih, ampak veliko krat pišejo bolj iz nemoči, ker vas je pa res čuti ta moč, da pišete iz moči, sam se pa vi povejte, kaj mislite oziroma kak bi začeli od ta večer. Ja. Širok horizont se mi dal, ne? V bistvu temeljno, to temeljno, kar bi ta knjiga želela, to je zdaj prvi del, drugi del pride konec meseca, januarja tega meseca, je, da bi ozavestili, da smo urojeni v svet dvojnosti, ne? In da se mi neizbežno polariziramo, ker smo v to polarizacijo urojeni. Recimo že čist sami v sebi. Problem je, pa začne se problem pri sebi. Ne? Ti mora sprejeti, da si levi pa desni, ne? Da imaš levo pa desno roko. Torej, da si po drugi strani te pa nekje manj. In v tej kombinaciji, ko sprejmeš to svojo celovito osebno resničnost, postaneš pravzaprav zanimiv, ker si v procesu preraščanja, postane simpatičen, ker si v procesu dopolnjevanja. Torej, vse se začne pri sebi. In ko sprejmeš mirno pri sebi to, recimo, dvojnost, ki ni v nekonstruktivni konfliktnosti, ne? Ker leva pa desna roka se preprosto ne kregata, ampak samoumevno sodelujeta in dejansko dograjujeta. Drugi sta pravzaprav nujno dopolnilo. Torej, moč, recimo, če sem jaz desničar, je to moč, to je pa dopolnjevanje, simpatičnost, ne moč, ki dejansko gre za igrivost. Ne? Ko sprejmeš to igrivost v sebi, lažje sprejmeš to v dvojnosti, igrivost tudi v odnosu do sočloveka. In lahko to sprejmeš potem to igrivost v dvojnosti tudi v družbi, ne? Ker se vedno se delimo v glavnem na dva pola, na takšne, na leve in desne, kot ponovadi rečemo, tako so roke. Je roka leva pa desna, so tudi v družbi leve pa desni pol. In zdaj v bistvu, če bi bili mi usposobljeni za to igrivost, za to dopolnjevanje, za to, da je napetost, ki je nujna v odnosu, v tej polarizaciji,
Če bi znali to nujno napetost dejansko izkoristiti za preraščanje, če bi se naučili, da je nas naučili in predvsem, da bi to zvarili, da je kriza ali naj bo osebna med tem, kar sem in nisem, med nama, ki sva in nisva, v družbi, ne? Da je kriza dejansko tista napetost v krizi, dejansko evolucijski vzgib. Ne? Brez te napetosti ni evolucije. Evolucija si pomaga s to napetostjo, ki pride v naši polarizaciji. Če bi znali to izkoristiti za evolucijo, bilo to fantastično. Zdaj pa je to, ko so že nekdaj vedeli deli in vlada, ne, je pa v bistvu naš sistem, v bistvu se je ta zahodna civilizacija, na kateri pravijo, da takrat, ko so pobili velike svečenike, kjer je bil tisti angliški otok, druide, vrhovne druide, tam Rimljani, tam okrog leta 60, kdaj so jih pobili, ne, in takrat otonna civilizacija, oni so še imeli to trodobno, so znali to sveto trojico, sveto trojstvo izkoristiti v praksi, takrat pa mi pa smo padli v to polarizacijo, naši in ne naši. Ne? In v bistvu ta napetost med našimi in ne našimi, to je isto, ko bi dal dve žici plus pa minus skup, kar naprej poka. Ne? V vsakem stoletju poka. V prejšnjem stoletju, če pogledamo, koliko teh vojn je bilo, koliko desetine mrtvih, koliko trpečih. Ne? In to nekdo dela skupaj. Ne? Takrat, ko v družbi dozori napeto za evolucijski premik, in se bojim, da bo prišel zdaj do tega, da nas bo izpravil to, dajo plus pa minus skupaj, mi se spet stovčamo, ognjevite se odborimo in potem, ko oni napetost v družbi sprostijo, pa naj bo to revolucija ali evolucija, lahko igrajo špilo igro po starem naprej. Gremo k novi in zmagam naproti. To je zdaj tisto, recimo, kar bi bilo dobro prerast. In tukaj, če je ta jeza, in gotovo je, je jeza proti tistim manipulantom, ki dejansko ustvarjajo žrtve zato, da lahko dejansko pasejo sami sebe na tistih privilegijih, do katerih so prišli. Ne? To je bistvo srčika. Zdaj potem pa seveda so tu razne stvari, to se v prvi knjigi, knjiga v knjigi je slovenska sprava. Ne? S podnaslovom, ko postanejo dogodki preteklosti, metki za obstreljevanje v sedanjosti. V drugi knjigi se ozavešča, še posebej ozavešča, na kak način nas tu manipulirajo. Ne? Zato, da, in seveda, kako to ozavestiti in kako te modele manipulacije prerajo. Pa še ena jeza je tu noter. A pa jim rekel, bolj prizadetost, sredi, da sem skrivo, veste pa, to imam česlenski, ne vas ne moti. Še ena prizadetost je, ne? Nad katero sem posebej ogorčen, jaz tu zelo veliko govorim o ekonomizmu. Ne? Ta izraz sem, v bistvu sem kolebal, ali naj uporabim izvorni izraz, ki je popolnoma šel v pozabo praktično, to je hrematizem. Jaz sem do zdaj govoril krematizem, ampak je hrematizem, ker so lektori za drugi del knjige se strnali skupaj par lektorov in kako naj ta izraz, ga nimate niti v poslovarju tujega. Kaj je hrematizem? Hrematizem je model, to pišejo potem stari filozofi, stari misleci, Tales iz Mileta, Pitagora, Aristotel, Platon, se upravičujem, v državi. Oni ločijo med ekonomijo in hrematizmom. Ekonomija je skrb za dom. Ekonomija je tisto, ko poskrbiš ti za vse doma. Recimo, če ste vi, imate dom, ste gospodinja, ste gospodar, v bistvu ti gledaš, da so vsi otroci obuti, oblečeni, da imajo vsi prgliž na glih, ne? Smisel, to ne pomeni totalno izenačenje, ampak da so poskrbljeni, preskrbljeni vsi. Skrbiš tudi za to, da so živali živijo na dostojnem nivoju, da je mati zemlja, ki jih nas hrani, da ni zlorabljena. Imaš skrb, ne? To je ekonomija, skrb za dom. Skrb za vse. Krematizem pa je kopičenje. Ti pa lahko kopičiš, torej kopičijo posamezniki vedno na račun drugih. Drugi so vir njihovega pač kopičenja. Od zemlje
ki jo popolnoma izpijaš, pa greš pa naprej, pa druge totalno izkoristiš. To so živali, ki jih daš kot transakcijska taborišča, to so ljudje, ki postanejo vir za kopičenje kapitala za posameznike. To je hrematizem, ki ga seveda stari mislici označijo kot popolnoma nedopustnega. Zdaj pa smo mi v situaciji, ko se hrematizem obleko v ovčjo kožo ekonomije in se razglasi za edino možno ureditev, edino možno rešitev. Danes je recimo umrlo 36.000 otrok, samo otrok, zato ker zaradi lakote, zaradi ker ni zdravil, ki stanejo evro ali pa dva, ker ni imajo pitne vode, ker so begunci. Ampak to sploh ni več novica. Ne? To je dejstvo. To je dejstvo hrematizma. Ob tem, da imamo mi na 100.000 doktorjev ekonomije, ne, ki naj bi uredili ekonomijo sveta, imamo situacijo, kakršno imamo. Zdaj samo vprašanje, ne, tu sem pa malce jezni. Dokdaj bomo taki bedaki, da bomo to verjeli? Da so ti doktori, res doktori ekonomije, oni so doktori hrematizma. Mene je povedala gospa, nedolgo tega smo eno tako srečanje, kot danes, je študirala v Združenih državah, doktorica ekonomije, je rekla, mi smo se učili čisti hrematizem. In reče, treba bob, sam to. V redu. Sam ne lagat, da so naši politike ekonomije, da naše gospodarstvo funkcionira po principih ekonomije, ne. Naj ne govorijo, da so to edine možne rešitve ekonomije, ne. To so edine možne rešitve hrematizma. In tukaj je zdaj čas, da se nehamo flancati. In ko nam bo spet govorili o edinih možnih rešitvah, da je še vedno tudi pa to krevežo med nami, ne, pa rečemo, ja, to so edine možne rešitve hrematizma, ki so ga pa že stari misleci označili za nedopustnega, skrajno spornega. In vi jim služite, temu modelu. Treba je samo to povedati. Vse se lahko gremo tak naprej, sam ne se več lagati. Bodimo iskreni, da ne skrbimo za dom. Da skrbimo za riti posameznikov, ne pa za vse po merilih, da bi lahko rekli to pravičnost, sočutnost, solidarnost. Pa ne mislim samo slovenski prostor, mislim obličje naše zemlje, ki je žal modra samo zaradi oceanov, ne pa zaradi modrosti nas ljudi. In tukaj, in to, ja. Tako da se lepeva teh tem. In poziva, da ostanemo iz zasužnja teh manipulacij, da se dajemo med seboj in da končno to napetost, evolucijsko napetost, začnemo izkoristiti za prerastek. Da končno prerastemo, da se vzgibamo, in da prerastemo iz hrematizma v ekonomijo, v skrb za dom. To sem neizprosten in sem divje in hočem biti, ker mora biti glas slišan. Ampak ne samo moj, tudi vaš. Ker danes ni več čas, da smo tiho. Ampak da spoštljivo povemo svoj uvid, spoštljivo. In zelo pazimo, da nas ne bodo spravili v dvoboj ali pa v revolucijo ali pa v vojno, ker to bojo hoteli. In vse tendence kažejo, da se hočejo sprostiti napetost in se rečiš odvečnežev ravno na ta model. Ker scenarij je tako jasen, da bolj jasen, da bi mogel biti. Včasih se sprašujem, koliko so sposobni tisti, ki ta scenarij pišejo, ali pa je že razli tak bedes, veste, ker mi smo tok padli v te resničnostne šove, v te konfliktnost, tok padamo na ta fuzbal, ker se vedno dva bojujeta, pa en zmaga, tako da smo še, mi imamo že našo misel na simbolni rajni tako zaprepacano, da lahko je izvoljen junak resničnega šova za predsednika, recimo, rečemo temu, kar pomembne države, ne. In nikoga to nič ne moti. Mislim, da jih za izpričenje moti, prav same Američane se začenja zavedati, da se prebujejo, ne. Fajn. Mislim, da je to dobro. Bolje še kot stara zgodba, ki bi verjetno bila stara. Je pa dejstvo, da če bi si vsako jutro prebral, ali pa se resnično odvedel, kako ste rekli, da danes je umrlo 35.000 otrok, bi to dolgo razmišljal, bi te to prisilo v neke spremembe v tvojem življenju. Ne? Tega pa neko prevzemanje neke odgovornosti, soodgovornosti ali kakršnih oddaljenih korakov, ki jih lahko jaz naredim,
zato da se to ne bi zgodilo, tega se pa glavno mi ne želimo. Ne? Ja, ne, prva faza je vedno to, da mi dejstvo ozavestimo, kakr naprej nam govorijo, ne, da moramo imeti dobrodelne akcije, da moramo imeti dobrodelne koncerte, kot pravi za Adi Smolar za bolnice, za nujne aparate v bolnici, nikoli še pa nismo imeli dobrodelnega koncerta za bombnike. Veste, dobrodelni koncert ti ne moreš imeti za aparate v bolnici, to mora poskrbeti ekonomija, če je skrb za dom. Za bombnike pa dajmo imeti dobrodelni koncert. To pa res, če že hočemo, ne? Ne pa zato, da bojo vsi osnovno ne bo beračal na cestah, da bojo imeli vsi solidno stanovanje, to pa ne poskrbijo, ne? Ampak to sploh ni dobeno, nam je čisto normalno, da bo država si kupila fajn vozni park, da si bojo kupili bombnike, nam bojo pa rekli dobrodelne koncerte. Tu ne, posameznik mora danes ozavestiti situacijo in si ne dati občutka za sokrivdo. Ker je temeljna krivda na globalni ravni v ozadju, v sistemu. In če nam bojo bili, veste, občutek krivde na tem nivoju dejansko je tukaj nekonstruktiven zdaj. Razumete? Ker tukaj po sami mi rešujemo, zdaj pa pokličeš tam, pa daš 5 evrov, pa pokličeš tam, pa daš 5 evrov in rešuje svet. Oni ga pa serijejo. A če bi krivde je spet vhodje za manipulacijo? Seveda je, ker smo mi krivi, ne? Oni pa niso krivi, ne? Je pa temeljni princip, temeljni koncept je zlagan. In tu je treba povedati. Razumete? Tu je treba povedati. Mi bomo ko zvesti, če nas bojo pa kar nam usta zapirali, so krivdi, vsi smo krivdi, začeti moramo pri sebi, da je spet evro tam, da je spet evro, vse lahko gremo to. Ampak na ta način nam bolj klancajo in da bom rekel grde besede, ker sem pater. Pa ste rekli strašno grdo, pa ste govorili z desom ob. Kaj sem že rekel? Nekaj zelo preprostega, ampak je bila šokirana. Mislim, dobro. Kaj sem že pozabil? Sem že pozabil. Mene je... Ampak bila je tako nežna. A res? Ja. Za ta svet. Aj za ta svet, ja. Ne, to... Lejte, tukaj se majček moramo raz... Ampak moramo biti pred tem zelo zaveščeni. Kam damo to energijo? In mora biti osebna prebojenost, osebna odločenost, osebna ozaveščenost. Danes šteje kvaliteta posameznika, kritična masa ozaveščenih posameznikov, ki bojo rekli, grete se krematizem, ki je postal krematorij naše civilizacije. In bomo tem mirno in javno govorili politikom. Ko bojo rekli, ja, zdaj sej se trudimo, ne, ker kar naprej se trudijo, ne, revežo pa vedno več, sej se trudimo, da bomo zdaj zopet po ne vem kakšnem zakonu, to in to, ampak gledajte, učinkovitost sleherne vlade, politike, ekonomije se meri na šibkih členih. V povprečju je v Sloveniji toliko, seveda v povprečju toliko, če imajo eni ne vem, 1000, eni imajo pa 500. Pa s tem, da imajo deljen delovni čas, da jim vzamejo cel dan, recimo predstavljate si to starše, vzamejo cel dan, on jim pa še bildajo slabo vest, ker ne poskrbijo za otroke, kako se ne on ukvarja z dodano vrednostjo, če pa more poskrbiti, če pa skozi grunt, a bom plačal položnice, a bo moj otrok zafrustriran, če ne bo imel tako, kot imajo... ko nam kar naprej po televiziji kažejo v reklamah srečne družine, ker imajo to in to in ono, ne, in bilde, razumete, ne. Lejte, o tem moramo povedati, govoriti. Kako se tega lotiti? Posameznik, tukaj je šte... To se dobro rekli, zdaj, torej, občuti krivde, je gotovo zrešeno, ampak ne, kaj? Ne, posameznik mora najprej ozaveščati, da je temeljni koncept izrojen. Da je temeljni koncept, v katerem je zahodna civilizacija, jaz zdaj sem šel samo eno stran, bi tudi lahko govoril o svetem trojstvu, o drugih stvari, ker tam preraščenju tega, da je našem, kot se živim malo na trojstvu, v tej polarizaciji, da manjka božji delček, odrešujoči delček, ki bi to napetost spremenil v evolucijski preraščanje. Da je treba ozaveščati, da obstoječa politika, gospodarstvo je sistem krematizma, ne dajo vse to slovar tujk ta izraz. Veste, niti slovarju tujk ga nimaš. Morajo lektori, se par lektorjev skupaj zbrati, da pogruntajo, kako bi sploh bilo najzvenelo v slovenščini. Tako se je skril. Treba je to govoriti, prebujati to, kar je skrito.
Veste, s te nečednosti treba preprosto reči, se beremo pravljice, ne, treba reči, da je cesar nag. In da je ta politika in to gospodarstvo, da je naga, da ustvarja reveže. Dokler bo zaradi revščine, zaradi nepravične ureditve umrl en otrok na dan, je nekaj narobe s to politiko in s tem principom ekonomije, ki je dejansko lažna, ker je hrematizem. In z nami, ki to ohranjamo. In z nami, ki smo tih koriti. Kadar pa šarice v glasbi, če imamo fižol. Pa nas pa niti tok ni. Ne, lahko zavijo neko pobožnost, bomo molili za tiste. Tudi, ampak nekaj naredi. Najlažje se zaviti v pobožnost, v našo dobrodelnost, ustanovimo še en dobrodelno društvo, pa bomo nakazali 500 evrov tam nekim tam dol, ne? Do smo se take flancarije šli. Razumete? A razumete, kje je moja stiska in moja bolečina? Ker bo tudi jutri umrlo 36 tisoč otrok. In ne bo to poročilo. Če bo pa en frčeplan tam zletel dol, pa bo pet mrtvih v Franciji, bomo pa mi pri dnevniku slišali. Dosti treba reči te zlaganosti. A sem hud? Sem, ja. To sem veš okej. Mislim, da mi pobožnost je tukaj govoril. Ja, pa se je res tako. Kako bodmo prijazni, pa kako lahko vsak od nas nekaj naredi. Že s tem, da se nasmehne sočloveku, da pošleš en SMS, pa daš 5 evrov. Kaj ti, če daš kozarec vode, ti bo povrnjeno v nebeškem kresto. To vse drži. Sam naša situacija nas primora, da ne bomo se šli več to sluzavost. Tudi Jezus se je razkuril. Čas je, da se malce razkurimo, ampak kontrolirano. Ker naša energija je posebno dragocena, in Bog ne daj, da jo obrnejo v nekonstruktivnost. To treba brati. Kaj pa potem, ker jaz sem dosti razmišljal o tem in seveda je težava, ko se nekdo prebudi in ne želi izstopiti. Recimo, dosti sem srečal, ki so bili v del industrije, preprosti ljudje v službi, v tovarni, ki dela ene preproste elektronske zadeve, ki na koncu pristanejo v raketah in te ubijajo druge, ali v kakšni drugi strupeni industriji. Ker je izziv, ko tebe pritisne tvoja notranja etika, da ne more s tem sodelovati, sam pa lahko sam izstopiš ven, potem je pa... Ne, ni treba izstopiti. Treba je govoriti. Jezus je rekel, bodite preprosti kot golobje, pa zviti kot kače. Ne se umikati iz scene, ampak povedati, da to, kak je, ti moraš iti v eno trgovino, ki jo reklamirajo kot strašno prijazno. Čisti tisti prodajalci na reklamah so tako srečni, dejansko sem jim poprašal, so pa totalno izkoriščeni, ne. Pa veste, tam on komi čaka, da zjutri ustane, pa se zapere v tisto trgovino in je praktično v ekstatičnem stanju, da lahko tam dela in, ne, razumete. Treba reči, da je to blesovo, ne. In ko bomo vsi rekli, čim več ljudi rekli, da je to blesovo, ne bo več tako Franca nas s takimi res veliko nizkotnimi reklamami, ne? Ja. Ti bodi, delaj tam v tisti trgovini. Tudi ne tistemu šefu, ki je zafrustriran, tam to govoriti. Ampak prebujaj zavest, ko govoriš, ko se pogovarjaš. To se mora prebuditi. Na taki ravni ne, da sebe po neumnemu groziš, ampak preprost kot golob. Pa zvit, kakor kača. Ne butast. Pa grem, pa jaz s transparentom prišel v trgovino, izkorišča te. Možda te bo vrgil ven. 20 drugih je že čakal. Kaj 20? 300 drugih čakal. Naj biti naivn. Kaj ti vzadje, potrebno pišem, ni naivno. Se bo pa zgubilo, da sem to prepričan. Ki ste enkrat omenili, ne verjame do družbe, verjamete po te prebojene pred posameznika. Ja. Kaj za vas je pol prebojen posameznika? Človek, ki si upa misliti, ki si upa, ki ne gleda, ki ne bere rumene literature druge kako na stranišču, kaj ti rumeno spada samo k rumenim. Bog ne daj, da imate kje druge tako literaturo. Kar resno to mislim.
Ker je nespodobno, na vece pa lahko imate. Tuk časa, koliko sedite tam, si preberte, ker rumenega bo lažje šlo z vas rumeno. Ampak, ko pa nisi tam, pa imaš, da bereš, pa da debatiraš, pa da si upaš misliti, pa da veš, da nimaš, kar govoriš resnice, ampak svoj uvid, svojo spoznavno resničnost. In iščeš ljudi, ki mislijo drugače, ne tako kot ti, ampak ki ti z alternativo misli omogočajo nadaljnost preraščanje miselnih uvidov, ti pa njim. Izogibati se fanatikov, ki imajo svoj resnico v posesti. Pa ne bojo takšni ali drugačni. Ne, mi imamo uvid, resnica pisana z veliko, mislim, da Bog ne da, da bi kjer mislil, da bi imel posesti resnici. Je svarilo. Ja. Če sem večkrat prebral. Ja, ja, ja. Jaz sem čist pokvaril koncept. Sem se pravi še skoro. Odlično. Odlično. Ne, to moramo ozavestiti, veste, in te morate govoriti. In vi ste tisti, gledajte, ko pade kapljica, ena kapljica v vodo, gladino vzvalovi. Veste, kako področje vzvalovi. Vi ste tiste kapljice. Ne misli, da bo to delo namesto vas doko doko upravo. Ne, vi ste. Potrebno je vzvaloviti. Ni potrebno, da je zdaj kapljice so pomembne, ki vzvalovi. Ena misla, priteguje nas nenehno evolucijsko preseganje preraščanje. In tam ste govorili o tem vprašanju cilja, vprašanju poti, čeprav mogoče lahko ostanete še vedno v tem, ja? V tej poti in cilju. Ne? Verjamete v razvoj. Ja? Preraščanje. Smislim, da smo ljudje, mi rečemo, odrešenska zgodovina, lahko rečeš tako, božno, malo bolj, lahko rečeš evolucija, v bistvu je pa isto zadeva. Ne? Torej, presežnost. Človek je v bistvu bitje presežnosti. Se sami vemo, recimo misliš, da se boš v en odnos zaparkiral, ne? Pa ne mislim sam zakonski odnos, tudi prijateljevanje. To pa malo zidealiziraš ta odnos, ne? Pa vidiš, da ne moreš. Zakaj ne moreš? Pride nekaj, kar samo po sebi popolnoma brez veze vznemiri ta odnos. Kaj vznemiri? To pritegovanje, to hotenje, veste, da bi to hotenje popresegalo. Ne? Vete, celotna naša galaksija pleše. Okrog središča, kjer je obnebje singularnosti. In tam pade vse v novo razsežnost. Ampak ta nova razsežnost, pa naj fiziki razmišljajo tako ali drugače. Ne? Nekateri govorijo o toških vesoljih, nekateri govorijo, kakšen pobožen bi rekel, da so pa tam potem presežen, odrešen čas in prostor. Ne vse, vse in kaj govoriš. Doben ni pokukal tam čez, ker tisti hip, ko bi pokukal, bi te že na čez noter vrgli. Ne? To je, ne? Ampak v bistvu je pa to, nam pa kaže, ne? Vete, da ta galaksija pleše. Vse pleše okrog te lukne in ta singularnost, ta presežnost priteguje vse. In zdaj moj prijatelj, ki je fizik, pravi, da se je zemeljska osa, kajte, to ne je malo za sigurno, ker jaz ne znam niti ponoviti, kar je matematičnega, kaj šele, da bi kaj nadgradil. On pravi, mislim, da nekako tako, da se je nekaj nagnal proti tej, mislim, da osa, kaj, proti tem središču galaksije in se samo po sebi prebuja, čas prebujanja je, to tudi na posamezniki čudno. Potem imate tudi posamezne obdobje, recimo 13. stoletje. V krščanstvu imate svetega Frančiška, Asiškega, pa še nekaj teh prebujencev, ampak usporedno imaš po celem svetu v tistem obdobju prebujence. Tako da mogoče celo nekaj na tem drži. Jaz ne vem, ne. Ampak niti ni važno, da vem. Fajne, da lahko razmišljam. Definitivno diši po prebojenju. Ja. Prav, da moraš res videti, ne. Ja. Ni mar si kdoga, da ne se ne vidi, če vse, ampak če malo potuješ, pa se srečuješ s podobnimi ljudmi, vidiš, da je tako krepko prisotno. Ja. Tudi tiste, ki gledajo resničnostne šove, pa nijo nič proti njim, ne. Mi v zadnjem času govorijo, da je pa res bedasto. Vedno več jih govori, da je pa res bedasto. Ker dejansko je res bedasto, da ti tog časa zgubljaš na gledanju kmetije. Po televiziji, ne? Na bojki, ne? Možeš med kravo kmetijo, ja. Jaz nekje sem rekel, pa so pa napisali,
da gledaš kmetijo, da imaš pa štalo. Ja. Pa gledaš neke zvezdnike, doma so pa tisti temeljni zvezdniki, ki so tvoji najbližji spregledani. Ker nimaš jih čas uvideti, nimaš čas prepoznati v njihovi lepoti, v njihovi odličnosti, jih nimaš čas prepoznati v njihovi simpatičnosti, ampak ti greš sam na živce. Ne? Na zveze. To ne pomeni, da nič ne pogledate. Jaz rad pogledam časih, kako kuharsko odajo, kuhati pa definitivno ne znam dobro. Ampak preprosto zato, ker veste zakaj, ker takrat mi ni treba nič misliti. Moj problem je, da kar naprej mislim, včasih sem utrujen od tega, da kar naprej mislim, zato imam rad paradoksalne stvari, recimo, kosim z laksrco, ki tudi tako negražno, da res ne moš nad zraven misliti. In gledam, kakšno kmetijsko odaje, pa zdaj je bilo na Hrvaški, drugi je bila o šivanju, neki so šivali, tekmovali so o šivanju. To sem gledal, ker je, res nisem mogel tam pa res nič pametnega misliti. Šivati pa tako ne znam te kuhati. Tako malo moraš imeti sprostitve, zdaj mislim, da ono pa na teh misli, ne, pa už počal. Ne. Mene to rešilo, da imam tudi štalo, Bogu hvala, res, to me je rešilo, to me pa res. Bog, poštanje me je Bog rešil. Tako se zapogovaram s tem istim prijateljem, da moraš imeti radost na poti do cilja v neki meri. Ja. Če padeš, pa mislim, da je to tudi nam prodaja svet, ki smo ustvarili. To je iluzijo, da ja. Tam pa bo, če boš to pa to naredil, ja, tam pa bo. Ja, ja. Smo ujeti v tom. Treba se znati veseliti pa sproti. Tuk tega je nekaj prinaša. Tisto, ko nam obljublja, da bo sreče ozaveščati, ne? To je ta prijatelj. Ste mislili, da meni gre, ne? Danes jutri, ko sem se jaz budil, kaj sem prvo pomislil, joj, koliko imam danes vsega, ne? Nisem pomislil, da me pa meš čaka še toliko lepega, ne? Ampak sem najprej pomislil, pa treba je prav zavestno vaditi, da vidiš to lepo, to prijetno, to kar te krepi, kar ti daje moči, ne? Kar te svetli, iskati sveto, ne? Zato so rekli te že naši predniki povezavi z Bogom sveto, ker svetli. Ampak Božja odseva v tolikem ustvarjenem, ne, ki svetli in te krepi in ti daje moči, si treba to res privoščiti v zadostni meri. Ne. Recimo sonce, to mi je pravila ena zdravnica, ki dela v Afriki, da tam nimajo osteoporoze, kako se že reče, ja. Ker je dosti tega sonca, te vitamina. Ampak, lejte, mi se moramo v tem osvetljamo izpostaviti ne samo za to, da imaš kosti močne, ampak da si duhovno močan, da si duševno močan, čustveno močan, ne. Se je treba dovolj izpostaviti temu, kar te svetli, temu, kar te krepi, tem objemom Božje in človeške blagosti, sočutnosti in bližine, ker ti to krepi notranje strukturo, ne. To treba zelo, da ne bi se zdaj šli nek altruizem, v katerem pozabiš na samega sebe, pa te mora po 20 ljudi reševati, da sploh priješ nazaj k sebi. Ja. Gotovost je to, da prihaja znotraj. Velite sliši. Z našega jedra. Ja. Ta je z našega jedra, potem manj otrujen, ne otrujen, tako ne, pa iz nekih, tudi morda altruističnih motivov, ampak bolj osebnih zvičnih. Ja, recimo, Jezus se je umikal na samo, ne, da je, pa recimo, če vemo, kdo je bil on, ne, da, če je še on to rabil, ne, tudi jaz rabil. Jaz sem se, recimo, ko sem pisal to, meni so dali rok za to knjigo, ne. In potem sem, en mesec po tistem, sem šel v bolnico na dopust. Sem pisal tam, ali se sem govoril, zdaj ne vem, kako si jaz pa razpel mrežo in bom en teden potem zvezde gledal, ne, po noč, čez dan bom pa bral. Ampak ko sem zvedel za rok, sem takoj tisti dopust povozil. Čez en mesec so me zrešili, sem peljal v bolnico, ker sem skoraj skrvavel. Veste, jaz sem tak res poseben tip, ne. Krije že tega, imel sem rano na 12-teriku in točno na žili se odprlo.
In z mene je dobesedno tekla kri, ampak jaz sem še vedno mislil, da imam, ker sem dva dni prej pil neki refošk pri sosedu, sem še vedno si dopovedal, da je pa to samo refošk, ne? Razumete? In potem smo pa res zelo veliko. No in potem me pokliče moj župnik, pa rečem, ti jaz se tako slabo počutim, da sem mu rekel, ne? Rekel bom pa prišel k tep, ne? In tak tisti moment, ko on odprl vrata, sem vidite Božjo previdnost. Jaz lezam skupaj, ne, pa so cirko zagnali. In potem še, prvi sem se peril za rešilcem, moram povedati, tiste posle so res skrajno neudobne. Da ne omenim, ne, tista medicinska sestra se mi preusmila, veste, jaz le imam to nažo, na ovinkih, če bi mene z posle zabrisali, kako me bo ona sroto ujela tam? In potem sem pa imel en teden prosta. In sem res užival. Ne, v viseči mreži. Ne v viseči, ampak veste, prijazne osebje, tri dni so me sicer stradali, ampak potem, ko je prišla tista pasirana hranca, malo sem užival, tako ne vem kaj. Tako hvaležen sem bil res, res izjemno. Vse sem potem napisal pismo zahvala osebju in kuhni posebej. Ker takšnega, eno jutro smo imeli nekaj mlečno, je bilo, ne vem, ne znam niti oblizati, bilo je tako neskončno dobro. Bi rekel repetem, ampak ni to repetem. Tudi tisti sose, znam, če bi kjer pusto, bi še jaz mogoče da pospravil, ampak mi dobro nič pusto. To je preveč dobro. Ampak gledajte, če jaz ne bi šel na ta enotedenski dopust, ne bi končal knjige. Pa jaz, ko sem prišel v bolnico, sem vedel, to je pa zdaj po Božji previdnosti, da se ustaviš. Zdaj pa uživaj, sem res užival. Že takrat, ko sem išla v tišal noter v usta, da sem izklamfala rano, sem vedel, ne, že to mi je tako prijazna sestra. Veste, kakve finte imajo, sem pol občudoval, ne, ker ko bi jaz začel brutati na šlauf, ne, ki so mi ga noter tam nekam tiščali, je ona rekel, usredotočala me na dihanje. Mal hitrej, mal počasnej, glavno tako, da sem jaz skozi res izjemna osebe je bilo. Jaz kapo dol, globok poklon, ne, potem, že takrat, ko so mi tisti šlauf, sem si mislil, da je pa bil dopust. Pa sem res tisti čas izkoristil in sem res imel zanimiv dopust, ne. Me je Božja previdnost primorila, da sem se vdahnil. Da jaz povem, kako sem prišel na to, ampak glavno je tudi dopust, pa lepo si moramo privoščiti, ne. Da smo potem čvrsti, ker drugač pa, kaj ti pomaga? Eno šalo ste not napisali. A res? O Einsteinu, ki umre, pa se znajde pred odličjem Boga in reče, pa daj mi ti zdaj, če se je zdaj jaz približno spomnim. Jaz sem jo že čist pozabil, prosim, če mi poveš. In reče, pa mora obstajati neka formula, ne, kde bo Bog napiše, ne, in on gleda v tist liste, ko reče, je pa tu je napaka, pa Bog reče, je. Oziroma, vprašanje je bilo, pa kako obstaja neka formula za človeka, kako si to naredil, in bo on predstavi formulo in Einstein gleda, pa reče, pa tu not je napaka, je pa, tako je. Kaj mislite, da je napaka oziroma? Recimo v tisti prvi knjigi Le, kaj počne Bog, pa tudi v tej govori, mi smo urojeni v svet dvojnosti, spoznanja dobrega in hudega in celo verjamem, da smo se mi to izbrali. Jaz sem Bogu hvaležen, da sem ohranil prav spomin. To pomeni, spominjam se, zdaj vam ne bom znal opisati, ker ni opisljivo, ampak spominja se enega, bi rekel, neprosto, čeprav je bilo ob nebi, bi jaz rekel, neko območje, v katerem sem čakal. Tako da mislim, da je res kar pomemben čas vstopa v čas in prostor. In bil sem, in so bili z mano in so odhajali. In potem se pa nagne neka prisotnost, ne znam, ni primerjal z tukajšnjim, in se mi tako lepo nasmehne in reče čas, me pogleda in reče čas je. In jaz sem v tistem trenutku začel biti v času in prostoru. Jaz najprej mislil, da sem to sanjal, pa ko sem študiral filozofijo, sem pa videl, da teh sanj, se spomnim odkar pomnim sebe, da ne bi mogel tako filozofsko dovršeno dejansko sanjati. Moj en od profesorjev za filozofijo, Jan Žekovic, se je hvalil, da v njegovi škripti ni nobena beseda odvečna. Tudi v tem čas je ni čist nič odvečno in je vse. Takrat je zamenil čas in prostor. Jaz verjamem,
To zdaj govorim zelo mitološko, pravlično, da si je naš jaz, naša bit, v nekem trenutku izbrala od, rečemo temu, to govorim zelo pravlično zopet, od Boga odsvetovano izkustvo, spoznanja dobrega in hudega. Stop v to svet, ta svet dvojnosti. Ampak zdaj mi moramo to dvojnost sprejeti, jo celo vzljubiti in izkoristiti kot priložnost za našo preraščanje, za našo pot, k vidno večjemu osvobajanju. Preseganje obstoječega v nadaljnost. Ne? In to je fantastična natura. Veste, kdaj je najlepše? Ko ti sprejme samega sebe, ampak da ti lahko sprejme samega sebe, te mora nekdo vzljubiti v tvoji resničnosti in te prepoznati v tvoji čudovitosti, ki pa je v tem, da imaš levo pa desno roko. Ne sem, da si, ampak te tudi objame tam, kjer si nemočen, kjer si krhek. In tukaj, ti, na ta način si moramo mi pomagati, recimo preprosto, k temu sprejetju svoje celovite resničnosti. In pa se začne užitek. In ko ti sprejme svojo celovito resničnost, jo mnogo lažje dopuščaš pri drugih. A mislite, da bi se, recimo, religije ali pa stranke ali pa tako med seboj krepčevito bojevale, pa dokazovale, da imajo popolno resnico, ne? Drugi so pa tako čisto nič, ne bi bilo treba, če bi njeni člani tistih strank, ki tako trdijo, ne? Ker mi smo pač tudi družbena bita in smo tako ali drugače vključeni v razne skupnosti, ali mislite, da bi se tisti člani strank tako krčevito med seboj obojevali? Pa oni imajo težke probleme. Njih bi bilo treba objeti in povedo, da so čudoviti. In jim ozavesti to in jim počasi približati možnost, recimo, dopolnjevanja, preraščanja. In da so tisti, ki mislijo drugače, dejansko za njih temeljna možnost za miselno preraščanje, za osebnostno, družbeno, ne kakršno koli življenje. Ta avantura je tako najlepša. Avantura je preraščanje. Se jaz vedno, ko padem v krizo, ne, osebno ali pa v kakem odnosu, cmizim, ne, pa dosti mislim, da sem reči, zdaj bom pa preraščal kljubo. Ampak malo že vem, ne, da je to, ampak treba se od vrca naprej bi nas mogli vaditi, nam dati orodja preraščanja. Torej, in tudi jaz sem prepričan, da bo izobraževanje, o tem govorim tudi v drugi knjigi, da bo izobraževanje v prihodnosti popolnoma drugače. Te reforme, ki jih dela zdaj v šolstvu, so, sploh ne bom označil, ker ni... Ne so sploh krpanje ran ali pa poskus. Ne, to je neka... Ne bom označil, ker nočem... Kaj pa mislite, kakšno bo potem? Izobraževanje v prihodnosti? Wow! Izobraževanje v prihodnosti bo izobraževanje... Tudi to bo, da se bomo sposobili za določena upravila. Ne? Tudi to. Ampak bo pa predvsem usposabljanje, torej pomoč pri sprejemanju samega sebe, svoje celovite resničnosti, ozaveščenje, da smo, kje smo, naše spretnosti, ozaveščenje naše temeljne inteligence, ki ni nujno inteligenca ponavljanja, na katerem zdaj merijo IQ, ampak je lahko to mogoče praktična inteligenca, čustvena inteligenca. Mi imamo izjemne čustvene genijalce, ki jim rečemo, recimo, otroci ali pa ljudje z psihičnimi motnjami, ne? Recimo pa v zaostalosti v razvoju. Ni zaostali, vsak je genij. Že Indijanci so rekli to, sveti ljudje, ne? Zato, ker svetlijo, ker plemenitijo, to so doktori čustvene inteligence, če imaš v razredu enega, recimo z Downovim sindromom, ne? Veste, kako on plemeniti, kako dviguje, kako krepi ostale razsežnosti, ki jih je treba tudi okrepiti, ne samo pamet, tudi srce, ne, in še marsikaj drugega. Ne. Razumete? Po moji presoji bo temeljno to prepoznati, recimo, posameznika v njegovi inteligenci. Obenem pa uvideti, kje je njegov manko, oziroma kje pač je manj. Ampak uvideti zato in ga tam objeti in umiriti, najprej ovrednotiti, potem pa, kjer je manko, objeti in umiriti, da se on spreme in postane simpatičen, lušten, to pa si, ko se spremeš od celovite resničnosti, in zato dopolnjujoč, igrajoč,
je v odnosu potem ta igrivost. Ampak zato je treba usposobiti, to ne pije samo po sebi. Ti moraš pomagati človeku, da se sprejme, da se prepozna v svojem poslanstvu, v svoji odličnosti, v svojih dopolnjujočih, recimo, tistih razsežnostih. Ne? To je ta vidik. Potem vzgoja za odnos na nivoju doživljajske pedagogike, potem toliko tega vzgoja za odnos do matere zemlje, do živali, do rastlin, toliko tega je, kar je pomembno, da bomo mi srečni. Ker veste, naš cilj ni v tem, da bomo mi ustvarjali dobiček za tam tisti procent ljudi na tem svetu, ne? In nas bomo celo življenje frustrira, kak nismo, in se bomo ušablonizirali samo zato, da bi uspeli, in bojo starši misli, da morajo ušablonizirati otroka, da ker mu hočejo sam dobro, da bo srečen v tem, če bo, ne vem. Srečen si, če si sprejel sebe, če iz svoje resničnosti zmoreš sprejeti, vzljubiti, biti igriv v odnosu z resničnostjo bližnjega. To je temeljno. To, ampak zato nas nihče ne usposablja. Prav obratno, ne? Zato nas svet skozi tiši, da hitimo in da drvimo. Ja. Ker bomo srečni, pa da bomo pravzaprav v ekstazu, če boš pojedel jogurt, tiste, se veste. Ne samo, da se ti bo prebava totalno odvrla, tudi padeš lahko, moš paziti, da boš orgastično zakričal, ko požiješ. Ne? To nam projecirajo. Ampak zakaj projecirajo? Ker mi nasedamo na oskarije. Ko bomo pa rekli, da tista reklama res totalno blesava, mi sploh ne moramo reči, da je manipulativna, ker je to blesava, da sploh ne moš priti do oznake manipulacija, pa bo pa začel malo bolj spoštljiv odnos med do nas. Zdaj, te reklame kažejo, koliko nas spoštujejo. Kako nizkotno nas spoštujejo. To je katastrofa. Mi sami sebe, ne bomo vsi skupaj. No, mi smo pa tih. Ko bi vse še žal jedli. Nisem nespoštljiv. Okay, a ne, pa. Okay. Jaz nešpa pol, ko se peljem do Boga, bi si joj pohujšil s njim, pohujšil. O, Bog ne domesti, kaj se jaz mimo strelo. To ni več mogoče. Izbrišim spomin. Ja. A potem je spodilo kakšno vprašanje, komentar. Spomin, koliko časa smo mi doklepetali. Jaz malo predolgo govorim. Ne. Dobar večer. Pater Karo, hvala lepa za te misli. Nimam vprašanje za te, ampak imam vprašanje za ljudi. Jaz bi dodal tja en papir na mizo. In tisti, ki bi radi šli v gost, se podpišite, prosim, pa da vidimo, koliko ste hrabri. A imate jajca ali jih nimate? Ali vas je strah, da ste izgubili službo, da vas bojo klicali na policijo, na razgovore. Strah. A? Strah. Ko sem bil star 20 let, smo ustanovili mirovno gibanje Ljubljani, takrat sem bil že duhovnik in smo stali v Ljubljani 4 ure za depozit. A veste, kaj bo depozit? Če smo šli v... Mi smo tam stali in potem so nas peljali na policijo, so nas zasluševali, ampak nismo se dali. Nismo se dali. Ja? Kasneje sem postal starejši in se mi ni šlo več revolucije. Ampak, če res želimo, kot je pater Pavle rekel, se moramo zbuditi. Poznate ti zvic? Pes, laja, pa ga sosed vpraša, on ga prav, ja, zakaj pa laja? Na žrbo se vsedo, jo pa naj ostane. Ga še ne boli dovolj. Ga še ne boli dovolj. Ja? Treba se zbuditi, tako kot pater Pavle pravi. Skozi branje knjige se tudi zbudiš. Skozi branje knjige se tudi zbudiš. Tako da mislim, da je eden velik problem v ljudstvu danes je tist. Eno je ena pesimizem, eno je pa strah. Kako pater Pavle premaga ta strah? Da se ne osamimo, ne? Ja. Da nismo edini, da sami gremo. Da imaš ljudi, v katerih si lahko osebno resničen in da veš, da to, kar si izrekel, ni resnica, ampak je tvoja osebna spoznavna resničnost. In jo deliš, želiš deliti oziroma jo želiš slišati tudi drugega v njegovi osebni spoznavni resničnosti, ker želiš
preraščati, ne, to želiš. Se to najbolj spomnim anekdote z mojim enim od duhovnih očetov, to je bil Taras Kermavner, ko sem bil pri njem na obisku v Avbru, pa mi je pripovedoval neko svojo misel, in potem je rekel, kaj pa ti misliš, ne? Jaz sem rekel, jaz pa čist tak mislim kot ti, ne? No, on je bil kolerik in je takrat vzrojil, rekel, jaz hočem, da ti misliš drugače, ker samo kot drug in drugačen si meni priložnost, da ob tebi rastem in preraščam svoje miselne ujetosti. Mi se ne smemo, ne bom nič več više kaj povedal. Ja, to se mi zdi zelo tako pomembno. Ja, pa jaz nekaj. Jaz sem bila že v Ljubljani na prvi vaši predstavitvi in sem kupila našo knjigo, ne. In naslednji dan sem jo prebrala prva tri poglavja in potem je bilo, več pa ne bi tako skrat. Jaz sem takrat prav napisala en članek, da si nisem upala več nadaleva, 14 dni. Potem je pa spustila počasno in potem sem jaz napisala, da ni še objavljen, ampak v bistvu je šlo pa na podobno temo. Jaz sem čutila, da moram biti previdna in da se mi lahko izgodi, ne. Ampak ko sem pa to videla v vaši knjigi, da vse res, pa še hujiš, ko res, sem pa čist naslednje čitata, ne. Tako da, tvoj pa čas se spet pogumiš, ne. Ne vem, odkot pride to in pač vsak dela naprej tisto, kar čuti, da je prav, da lahko vsak po svojih močeh spreminja svet na boljš tistem svojem okolju. Ne vem, ko misliš na vnuke, na otroke, ne moreš pustiti, da kar tako gre, kako? Tudi če samo misliš, tudi če samo moliš, ampak pravzaprav tisti najbolj nemočni, ne. Starejši ljudi, to sem videla, ko sam molijo, veliko dobrega naredijo, ne. Tako da, najbolj bi se mogli postaviti s tem negativnim, nič ne morem, vse je hudo. Predvsem, da še množimo tist, kar slišimo, po televiziji slabo, da še tisto v svojih glavah merimo naprej sebe, energijsko slabimo, ampak da moramo črpati iz tega, ker nas opogumljata, da ne se borimo proti temu. In to, ko vidiš, kaj groznega je, še bolj. Se pa ni treba, da smo prestrašeni. Ja, se. Ker zdaj trenutno je strah njih. Ja, ja. Treba se zavest se prebuja in preprosto je treba... Tisti, ko lahko vsak po svoje. Ja, mirno govoriti o tem vesti. Čist mirno. To recimo, Dušan Zupančič je rekel, to stoletje bo duhovno, ali pa pa ne bo. Sam, ko jaz pravim, da maček še nikoli ne dal klobasa sam od sebe nazaj, dober je, domnevam, da ta prehod ne bo mjeden. Pa če tudi rečemo, da je zdaj doba vodnarja, ampak verjetno, da bo nekaj katastrofalnega vmes, da bomo potem prišli v eno tako obdobje blaginje in blagostanja. Vete, v to nas bodo nedvomno hoteli speljati v konflikt. Ker vedno oni s tem, kot sem že rekel, razelektrijo situacijo. Ampak jaz sem kljub vsemu optimist, ker toliko prebojenosti v posameznikih, ne, še nisem... Samo procentih je. Ja, res. Cimo, če greš tam, ki se med seboj mlatijo, ne, jih je mnogo več. Ampak veste, kapljica, ena kapljica, ki ima, to pa tudi kvantna fizika uči, ki ima v sebi naboj, ne, lahko je silno močna, ne. Jaz kljub temu verjamem, čeprav, če bi rekel čist po logiki, ker te dve žice plus pa minus sta že zelo blizu skupaj, ne, sam še malo pritisne, pa bo spet, ampak ne, jaz kljub temu ohranjam optimizem in vero, ne, ker mi verovati moramo v to, ker drugače, če ne verujemo, če se predamo v bupo, pa prija se bo spet veliki konflikt, dejansko krepimo negativno, moč negativnega, ne. Vera ima pa prebojenost, jaz verjamem, ne vem, lahko reči, kje da sem naivno. Ampak veste, jaz tudi malo utemeljeno verjamem. Jaz prav vesel, da se je tudi v tem obdobju
prebudila ta uvid v to subtilno delovanje materije, kvantne fizike, to izjemno moč subtilnega in tudi to krepi lahko naše zaupanje in predvsem, da ne scagamo. Jaz verjamem gotovo, pa kar je tudi zdaj znanost ukrepo podkrepljeno v polje. Mm-hmm. In to pomeni, da na eni strani so, tako kot vi pravite, prebojeni posamezniki, to pomeni tudi tisti iza, so posamezniki. Mm-hmm. Ni neko neformirano bitje, ni nekaj neimenovanega, so posamezniki, mm-hmm. nekaj posameznikov. In skozi to polje verjamem, da ko je to polje, ta kozarec, ta posoda, to bolj polna, začne teči na vseh porah, tudi na tistih najbolj tesnih, ali pa vse na vseh začne pritiskati. Ne. In mislim, da je zanimivo, pa zdaj še res nisem nikoli raziskal, ampak klub, ki ga je verjetno začel, pa to vse idejni Bill Gates, klub milijarderjev, ampak mislim, da za vstop v tega, je osnova, da dajo polovico svojega bogatstva v neprofitno, v družbeno, korisno, širšo dejavnost. Mm-hmm. Posebno verjamem, da je to ena močna pot, da se tudi ti posamezniki z veliko moči, z veliko energije, bogatstva, tako in drugače, prebujejo mm-hmm. in dajo potem krepko od sebe, ker je neizbežno to. Ne? Mislim, da je neizbežno. Sam kdo pa polni trenutno aktivno to polje, smo pa bolj tisti, ki so že zavestni s svojimi dejanji. To si tako dobro povedal, da nijem kaj dodati. Je tako je. Nedolgo tega, gospod Havček, ko je prej komentiral, da pa marci kdo menja leto 2025. Tudi že dve leti razmišljam, da je to en tak zelo pomemben čas teh 10 let, ne, tako neka prelomnica, ali se bo zdaj zgodil tak en osnovni preskok na vsaj to res temeljno povezanost in zavedanja povezanosti, kjer si ne bomo mogli dovoliti, da bo, kot ste sami rekli, en otrok umrl na dan zaradi lakote, ne, ali pa Lahko leto v zgodovini, jaz verjamem, da so lahko velika presenečena tudi na tem kvantnem področju, ne? Ki mi si niti ne moremo predstavljati, kako bo, kaj. Preprosto, jaz sem veliko opazovalec in želim dodajati z svojim optimizmom, s to vero v prebojenje, ki je okrepljena s tolikimi prebojenimi, želim dodati, jo želim samo okrepiti. Ne? Kako pa bo, smo opazovalec. Vidim pa, recimo, da je stvar, veste, na tej sceni že tako otročja, recimo, ko to gledaš, se včasih sprašujem, pa oni sploh sebe še jemljajo resno. Oziroma so tako globoko še nekateri v igri, da niti ne vidijo, kako so pravzaprav že preživeli igralci. Ampak, gledamo, počakajmo. Ne? Sproti. Danes je danes, jutri bo jutri in tako naprej. Kratko sem govoril z ustanoviteljem World Business Academy, ki je to v 80-ih letih zelo zavestno. Uh-huh. In je lepo videti tiste, ki se res zavedajo ekonomije in so uspešni v tem, pa se zavedajo te povezanosti. Uh-huh. In je toliko zgodb res, koliko jih je bilo vrženih iz sistema ven, ker niso zagovarjali tega klasičnega Miltonovega principa, z najmanj dobiti največ in podobno. Mm-hmm. Dajda mi je rekel, da seveda so zdaj izračuni danes, če danes ustavimo globalno, torej vse elemente, ki pomagajo globalnemu segrevanju, ni poti, smo že šli preko točke povratka. Ne? Mm-hmm. Ampak verjamem, da tako kot na zdaj življenje z slabimi negativnimi čudeži tiši in uči, ne? Tako se lahko, kako ste rekli, toliko omenili, skozi kvantno pač razumevanje resničnosti, nas bo presenetilo, da bo naenkrat ta točka povratka še možna, če se bomo obrnili. Namreč očiščeni človek razbremeni okolje sam po sebi. Obremenjen, vse to so te raziskave, tudi zelo simpatično približane
tem Japoncem, ne, ki je meril te kristale vode. Ne. In je sam dokazal, da mi kot obremenjena bitja ne obremenjujemo stvarstva samo z navzven, ampak tudi svojo negativnostjo, nastrojenostjo, obremenjenostjo. Ko se bo človek osvobodil, razbremenil, ne, ko bo kvaliteta te razbremenjenosti dosega kritično maso, rečemo tako, da je malo tako zelo pravlično, ampak ne bo, ne, veste, bomo delovali tudi razbremenjujoče na mnogih področjih, ne, do marsičesa. Mi si še ne vemo predstaviti, mi pa še zelo razmišljamo s to z Newtonovo fiziko, ne. Ni pa samo Newtonova fizika, ker je v bistvu, so dokazi, ne, da deluje sistem mnogo bolj subtilno, ne. In v povezanosti. Zato je naloga slehernega izmed nas, da se umiri, prebudi sebe v zljubi, v celoviti resničnosti in se pripozna v priložnosti in pomaga bližnjim, da se prebudijo z ljubeznjo, ne, slehernemu. Pristopiti, tisto, ko pravijo, ne, to mi je povedala gospod Gabi Čečinovič, je rekla, pet ena. Predem mu boš povedal enemu, kaj dela narobe, daj povejmo pet stvari, ki jih dela, v katerih je čudovit in so njegovi potencijali za dobro. In to pove tudi tistemu, ko se ti zdi najbolj krvoločen in grozljiv človek. Ker s tem dejansko boš prebudil, zopet kvant delovanje, ne, ki boš prebudil v tiste potencijalo dobrega, s katerim bo lahko premeniti čas in prostor. Ali pa koga spremeniti v tako dobro, pozitivno razpoloženje, da bo tudi kritiko dobro prinesel. Ja, tako je. Veste, čisto primerjava, če ti zemljo teptaš, najprej nisi, bo pa hočeš usaditi eno seme dobrega, se si že tisto vse stlačil. Če pa ti reklaš si, bo tudi tisto, kar boš, kot ste vi rekli, ne, seme lahko obrodilo, ker bo imelo razrklano podlago. A ista filozofija velja tudi za politike, to, kar ste zdaj povedali. Pet stvari, da bomo povedali. Po mojem prijatelju. Če bomo vedno bolj jasno govorili, jaz že govorim, pa zdaj bomo še pa, boste še pa vi, da v državnem zboru ne more sedeti človek, ki ni sposoben ozavestiti na eno nestrinjanje pet razlogov za skupno dobro. Kajti, oni so tam, da delijo za javni blagor, za skupno dobro. Ne zato, da se med sabo mlatijo pa spodbijajo, ampak so to. In ko bomo mi vsi govorili, da ljudje, ki niso sposobni na eno nestrinjanje ozavestiti vsaj pet razlogov za sodelovanje, nimajo kaj tam početi, ker so pa red, mislim, ne bom označil, ampak res, to je pa res bedasto, če so taki ljudje tam. Vsebno so. Ja. Ker se mislijo, ker imajo svojo identiteto v polarizaciji. Da oni niso to, kar so drugi. Včasih pomisliš, da so določeni ljudje vendarle ozaveščeni in mene je groza, ko vidim, da pade v isto šablono. Da niso sposobni sprejeti drugačnega, ker je tist drugi in drugačni in ni naš in je tisto, kar govori, treba zavreči. Da to je bedasto. To je na tako nizki stopni, razumete, to niso otroci na taki nizki stopni. Ko gledaš otroke, najde kompromis, se sicer zmlatijo tam na peskovniku, ampak pol, tako je že čez pet minut sodelujejo. Se ni problem, da pridemo v to, ampak moramo imeti pa na tisto, ker ne strinjanje, dobro osnovo sodelovanja. Ne. To rad povem, ne, o te občutljivosti Slovencev. Ne. Mi Slovenci, pogledajte, velika Rusija ima okrog 20 narečij. Pa nas vsaka vas, slovenski jezik, slovenščina ima okrog 50 narečij, pa čez 50 narečij, pod narečij. Kaj to govori? Da smo mi izjemno subtilni, pa izjemno raznoliki. V Lučah, kjer jaz živim, ne pojejo ljudje samo 4 glasno, ampak celo 6 glasno. Ampak kaj pomeni to v nadaljevanju? Da smo Slovenci sposobni 5-6 glasno v harmoniji. To ne pomeni, da jaz zdaj predrugačen svoj glas. Ne. Mi smo sposobni
Mi smo v osnovi izjemno raznoliki, ampak sposobni sozvočja, skupnega zvenenja. In nas ravno ta raznolikost dela še bolj bogate. Vprašanje je po naših zborovodih, vi ste omenili politike. Kakšni so ti zborovodi, da ne znajo to raznolikost povezati v harmonijo, v skupno dobro? Ma take zborovode je treba odposlati. Pogrešam Vaško Lipo, pa očasem. Ja, to povejte malo Vaški Lipi, prosim. Ne, se ne želim, zga ne vem. Sam ja, tudi v sredini je bil bilo drevo, ja, ki mu niso smeli kazati hrbet, ker zdaj delajo nekateri klopi tak, da se naslonijo na drevo. Dreveso ne smeš kazati hrbta. To je živo bitje in moraš imeti do njega odnos. Zato so očanci dali kamne okrog Vaške Lipe. Drevo je predstavljalo središče, na mistični ravni središče, singularnost, presežnost, drevo življenja in tisti očaki, ki so delci tam, so morali dejansko služiti življenju. So bili obvezani, da služijo življenju. In so se dopolnjevali in usklojevali. Bili so raznoliki, ampak ravno zato je bila vas v razvoju, v napredovanju, ker so bili v raznolikosti dopolnjujoči. Ker so znali več glasov zazveneti v harmoniji svoje vasi, ki je bila identiteta, je bila pa harmonija tistih pestrih glasov. Zato je imela vsaka vas, glede na te starešine, je imela svojo tisto identiteto v melodiji. Zato je naši predniki, ko mi jih podcenjujemo, joj, krivico delamo. Ne? Pa če gremo še nazaj, recimo, tih 2000 let je bilo, recimo, ne bom jih označil, ne, ampak ogromno tudi dobrega, ampak predvsem pa tevajočega. Upam, da se prebujamo. In to pa zaznavam, veste, da se prebujamo v novosti. Tega se veselim. Tako, recimo, vi ste sami. Ja. Panje Vukič le to piše. Ja, izjemno. O tem, kar je bilo prej. Panje Vukič je treba brati. Je bi rekla, no tudi, da verjetno bo kakšna, lahko pa se zgodi tudi kakšna katastrofa, recimo kakšna pandemija, ki bo prizadela tako tiste z velikim ih in vse ostale in ne bo nobene razlike. To se bomo pa mogoče vsi zavedali. Vprašanje, kar bom, tu bomo pa opazovali, da se sproti odzivajo, predvsem pa v tej prebujenosti osebne. Ne? In čuto osebno odgovornost. A daj piko na im? Kaj vašo? Piko na im. Vete, piko na ima vsako sebi. Vsako sebi ima tri pike in verjamem, da ve, kako nadaljevati. Ne? Ker pogumno v tem medsebojni povezanosti. Sam to bom rekel. Ni bolj ali manj odgovornih. Vsak je odgovoren v svojem poslanstvu, v polnosti. Se te odgovornosti zavedati in se radostiti, ne? Ker si odločujoči člen, zelo odločujoči člen, prav timo. Hvala lepa. Gospod voditelj, hvala lepa. Mi ga so potem vzali, če kdo želi. Uradna cena je 18, ampak jaz dobim od založbe malo popusta, tako da je priporočeni dar 15. Tis bi pa prosil, ker pa moram pa tudi jaz dati naprej. Ja. Skratka, res povabljenih branjev, vas bo prebudilo moč, gotovo. Do me bo. Moš itr za knjižnico vzeti knjige, pa polih ne bo več. Sem drugački pa tudi v knjižnici dobite. Hvala lepa. Hvala vam, da ste bili tukaj.